Lepo pozdravljeni. Iskanje novih trgov je v sedanjem zaostrenem gospodarskem ozračju izziv za mnoga podjetja. Uspeti na tujem trgu pa je še toliko večji uspeh. Tudi zato, da bi okrepili gospodarsko sodelovanje med Slovenijo in ZDA, je ameriški veleposlanik med drugim obiskal nekaj belokranjskih podjetij. Najprej se je ustavil semiški Iskri sistemi poslovni enoti Kondenzatorji, ki ta čas zaposluje približno 600 sodelavcev z visoko izobrazbeno strukturo. Že kar nekaj časa so prisotni tudi na ameriškem trgu. Ja, ameriški trg je zelo specifičen trg za navezavo stikov in izpeljavo samih poslov. Predvsem so zelo pomembni ljudje, distributeri, s katerimi, preko katerih se lahko navezuje, ter pa ne nazadnje kontakti, ki jih je pa potrebno navezati. Slovenski podjetniški potencial je izredno velik, je izpostavil Musomeli, a težava nastane pri preboju na ameriški trg. Ključna ovira, ki pa ni ravno ovira, je, da moramo pri Američanih zbuditi zavedanje, da Slovenija sploh obstaja in da v Sloveniji obstajajo podjetja, ki so inovativna in imajo velik potencial. Musomeli si je ogledal tudi proizvodnjo cvetličarskih izdelkov v Gradcu. Gre za družinsko podjetje, ki je svojo pot začelo leta 1979. Pred 5 leti pa jih je prevzela ameriška korporacija. Danes zaposluje okrog 50 sodelavcev. Mi smo takrat bili prevzeti iz enostavnega razloga, ker smo bili zelo, zelo inovativno naravnani. Takrat še Smitrovsko Azic kot samostojna enota je seveda v nas videla en velik potencial. Imamo lasten razvoj, razvijamo 10-15 izdelkov na leto. Naloga veleposlaništva pa je med drugim, da pomaga pri navezovanju stikov in spoznavanju Slovenije, a to ni dovolj. Slovenija mora izboljšati pogoje, da bi tuji naložbeniki lahko vstopili na slovenski trg. Največjo težavo za tujce predstavlja prav pretirana in preveč toga zakonodaja. Glejte, če imate dober izdelek, je relativno lahko prodati na novi trg. Če imate pa izdelek, ki je ali prisoten že, ali pa je, ne vem, ni toliko lahko za uporabo, potem je seveda to toliko teže. Kot pojasnuje Brinc, imajo z ameriškim trgom zelo dobre izkušnje. Letno pa beleži od 5-10% rast prodaje. V demokratični stranki Dela Trebnje so Alojzija Kasteljica pisno pozvali k odstopu z mesta župana. Kot je znano, je bil Kasteljic 11. junija obsojen zaradi kaznivih dejanj zlorabe uradnega položaja oziroma uradnih pravic, izrečena pa mu je bila pogojna kazen 7 mesecev zapora v preizkusni dobi 1 leta. Zato v stranki ocenjujejo, da je z izrekom pravnomočne obsodbe okrajnega sodišča v Trebnjem resno ogrožena funkcija, ki jo opravlja. Nezaupanje v delo župana je z obsodbo postalo zelo resna ovira in grožnja delovanju, obstoju ter razvoju občine, menijo v stranki. Resno pa je ogrožena ta funkcija predvsem zato, kajti v prihodnih razpisih, ki jih bo izvajala občina Trebnje, bo zelo težko dobiti kvalitetne razpise, s tem pa tudi kvalitetne izvajalce oziroma prijavitelje na te razpise. Kdo se bo še odločil za sodelovanje potem, ko je bilo v obsodbi jasno dokazano, da je prišlo do zlorabe uradnega položaja, se sprašuje Kaplan. Kasteljic pa v današnjem sporočilu za javnost med drugim komentira izrečeno sodbo. Po tehtnem premisleku sem se odločil za poravnavo in sprejel pogojno kazen. Odločitev je pač bila taka, ker povzroči najmanj škode za vse. Sicer se več lahko preberete tudi v današnji izjavi za javnost, ki je tudi na naši spletni strani. Opozicija meni, da bo v prihodnje oteženo sodelovanje z drugimi občinami. To pa jasno pomeni, da bi občina Trebnje izgubila moment razvoja, zaostala v tem razvoju oziroma, kar bi bilo še huje, nazadovala. Kaplan in njegovi strankarski kolegi pričakujejo, da bodo o tem razpravljali na jutrišnji seji občinskega sveta. Želijo tudi županovo stališče glede odstopa. Takih pozivov sem vajen, v zadnjih 5 letih je bilo kar nekaj, tako da pravzaprav gremo naprej in seveda brez odstopa in pričakujem, da bomo v prihodnje dosegli še uspehe v občini Trebnje. Minister za obrambo Aleš Hojs je pred časom z odredbo določil, da se vojašnica Novo mesto preimenuje. Tam se tako od letošnjega dneva državnosti 25. junija imenuje vojašnica Franca Uršiča.
Franc Uršič je bil kot pripadnik teritorijalne obrambe v vojni za Slovenijo 28. junija 1991 na Medvedjeko ranjen v glavo, umrl pa je 4. julija v Novem mestu. Danes so tako v prisotnosti ministra za obrambo Aleša Hojsa, poveljnika vojašnice in svojcev pokojnega Uršiča slovesno razgrnili tablo z novim imenom vojašnice. Torej, odločil sem se, da ta poimenovanja na nek simboličen način dajo pomen in pa vrednoto našim padlim teritorijalcem, ki so za to domovino dali življenje. Smo zelo veseli, po eni strani pa se žalostjo sprejemamo resnico in usodo, da je do tega prišlo. Je velik pomen, da se ta vojašnica Novo mesto od sedaj imenuje po pokojnemu bratu. Franc Uršič se je rodil leta 1966 v Prečni pri Novem mestu. Junija 1991 je bil ob prvem napadu oklepnih vozil JLA na Medvedjeku ranjen v glavo, kasneje pa je umrl v novomeški bolnišnici. Ja, nas je bilo tam cirka 92 na sami barikadi iz našega odreda, čeprav je bilo tudi drugih enot precejšnje število. Je pač prišlo pol 28. do oboroženega spopada in to je bila sigurno prelomna zadeva v življenju nas vseh. Ne. Žal za nekatere tragično. Vojašnica Franca Uršiča, ki danes nudi približno 360 delovnih mest, predstavlja dom 14. inženirskega bataljona ter obveščevalno-izvidniškega bataljona. Poleg tega pa so v njej še delavnica. Moramo se pohvaliti s pridobitvijo nekaj časa nazaj, ko smo dobili vrhunsko opremljene kabinete za usposabljanje medicinskega osebja. Franc Uršič je danes pokopan le streljaj stran od vojašnice, ki nosi njegovo ime, in sicer na pokopališču v Prečni. V Dolenjskih Toplicah pa so slavnostno sejo občinskega sveta obeležili 14. rojstni dan občine, ki ga sicer praznuje v nedeljo 22. julija na dan, ko je državni zbor ustanovil njihovo lokalno skupnost. Na tokratni seji so podelili tudi priznanje grb občine Dolenjske Toplice, ki ga je za velik prispevek k razvoju in življenju kraja prejel 90-letni Jože Tomlje. Sem zelo srečen in tudi ponosen, da sem dobil tu. Vendar pa sem poudaril, da to ni samo moja zasluga, ampak to moji zvesti sodelavci, ne, in prijatelji. Prehoja na pot v zadnjem letu je bila precej pestra, je v svojem nagovoru izpostavil domači župan in izpostavil nekatere najpomembnejše naložbe. Poleg kanalizacije v Brh Suhor so to še. Do polovice smo prišli tudi s kanalizacijo v Podhosti. Ta projekt je malo težji zaradi terena in pa zaradi dolžine. No, glavna teža naših prizadevanj pa je Suhokranski vodovod. To delamo skupaj s še nekaterimi občinami. Ta naložba je samo za topliško občino težka 7 milijonov evrov. In čeprav bosta večino denarja zagotovili država in Evropa, bo 1,5 milijona evrov za občino precejšen zalogaj. Praznovanje občinskega praznika sicer Topličani nadaljujejo tudi v prihodnjih dneh, že zjutrišnjo topliško nočjo, ko bo središče kraja ves dan v znamenju različnih dogodkov. Julij je v občini Žužemberk vedno pester mesec, saj praznujejo svoj praznik. Tako so na slavnostni seji najbolj zaslužne občane nagradili z 9 občinskimi priznanji. Najvišje priznanje, naziv častnega občana, je letos za večletno sodelovanje z občino Žužemberk pripadlo Jožetu Rozmanu. Predvsem in najprej zavezo, da z enako mero ali pa vsaj večjo in prizadevnostjo in zavzetostjo nadaljujem sam to delo, s katerim sem si to priznanje zaslužil. Pisno zahvalo in priznanje občine so dobili Franc Vidmar, Nina Zajec in Branko Skube. Priznanje občine Žužemberk je romalo v roke Mirka Pršine in Nike Papež. Bronasti grb je prejela družina Papež ter podjetnik Jože Papež. Prostovoljno gasilsko društvo Hinje je prejemnik srebrnega grba. Zlati grb pa je posthumno dobil profesor Jože Škufca. Izvrtno sem vesel, da sem ga dobil. Ne sem to pričakoval, da sem tole zaslužil. Presenečen sem. Ja, nagrada mi pomeni veliko. To dokazuje, da se trudim v pravo smer, da se trud splača prostovoljno. Slavnostno sejo, na kateri je bil gost tudi minister za kmetijstvo in okolje Franc Bogovič, so sklenili 10-dnevno dogajanje v sklopu tradicionalnih trških dni.
Glede na obisk pri naši slavnostni seji je videti, da je naš praznik popolnoma uspel. Veliko prireditev je bilo že prej v preteklih dneh, vendar danes na vrhuncu prav gotovo veliko zadovoljstvo, kar potrjuje obisk. V sklopu praznovanja praznika občine Dolenjske Toplice so namenu predali kanalizacijo Obrh-Suhor, na katero bodo za zdaj priključili 33 gospodinjstev. Tako so namenu predali 2,3 km dolgo kanalizacijo in s tem uresničili dolgoletno željo tamkajšnjih prebivalcev. Pred 20 letem, če malo več, smo samo si videli noter za otok vode, vendar tu ni odgovarjalo. Zdaj je pa to urejeno, kanalizacija je res. Izvrstno so jo naredili, mi smo zelo zadovoljni. Izgradnja kanalizacije, ki jo je zgradilo podjetje iz občine, je stala okrog 400 tisočakov. Iz sklada za razvoj regij smo dobili 85%, 15% pa smo dali iz občinskega proračuna in smo tudi državi, če lahko tako rečem, hvaležni, da je pač priskočila nam na pomoč. V roku mesece dni naj bi pridobili uporabno dovoljenje, potem pa se bodo lahko gospodinstva začela priklapljati na kanalizacijo. Na občini so naredili nekaj izračunov, koliko bo to občane približno stalo. In za najmanjšo hišo tukaj bo približno 800 evrov, za največjo pa okrog 1500-1600. Poleg tega je samo še strošek v višini 100 pa par evrov, 103 evre mislim, da za vris v kataster. Ta strošek bodo plačali komunali. Vsakem gospodinstvu pa morajo sami poskrbeti za priklop na cevi, ki so že razpeljane do vsake parcele, dodaja župan. Današnje novice bomo nadaljevali na Otočcu, kjer je Adria Mobil predstavila novo počitniško prikolico. Takoj zatem pa pogled na obnovo ceste na Ratežu. Novomeška Adria Mobil je prodorno podjetje z inovativno proizvodnjo počitniških prikolic. Eno takih novosti, Astelo Glem, je nedavno tega predstavila na Otočcu. Ta razvojni program je imel veliko inovacij in množico dobaviteljev. Gre za eno novo generacijo prikolic Adrie Mobil. Prikolice, ki je narejena na malo bolj modern način, nekaj višjega cenovnega razreda, pa še zmeraj dostopna veliki množici ljudi. Gre pa hkrati ne samo za novost, ki bo privabila mogoče neke nove kupce ali pa dala, bom rekel, spodbudo obstoječim, da bi menjali produkt. Dejansko prinaša en svež veter v industrijo, kjer po eni strani ponujamo zelo inovativne rešitve, tako glede udobja kot funkcionalnosti in dizajna in dejansko pričakujemo, da bo zelo dobro sprejeta. Veliko misli in dela pa je bilo vloženih tudi v inovativno notranjost prikolice. Vse je narejeno na, bom rekel, nek višji nivo, z več glamuroza, z več luksuza, z dobro izbranimi materiali oziroma selektivno izbranimi materiali, kar, bom rekel, dejansko združuje vse v eno tako lepo celoto, ki, bom rekel, je drugačno od tistega, kar je danes na trgovino. Adrijin največji trg je trenutno Skandinavija, kjer že ponujemo najvišjem cenovnem razredu, posebno serijo prikolic. Z to prikolico pa smo hoteli vstopiti tudi na centralnoevropski trg v najvišji cenovni razred. Prikolico bodo javno sicer prvič predstavili prihodnji mesec na sejmu v Düsseldorfu, prodajati pa jo bodo začeli oktobra. Čeprav bi se morala obnova državne ceste skozi Ratež v novomeški občini začeti že lani, pa dela potekajo to poletje. Tako je že zgrajen nov most ob gostilni Mrak, dela pa se bodo nadaljevala naprej proti križišču ob gostilni Volko. Obnova ceste je bila nujna, pravi predsednik sveta krajevne skupnosti Brusnice Anton Volko. Od novega mesta pa do meje smo edina vas, ki nima pločnika. Glede na obremenitev prometa in vsega skup tudi nema avtobusnih postajališč za šolarečke naše. Tako da čakamo to, kar poleg spada še javna razsvetljava, kar je tudi pomembno v tem času. Volko je nezadovoljen s hitrostjo del in številom delavcev na gradbišču. Mi zdaj to, kar si do zdaj delo, financiramo iz lokalne skupnosti in pogodba za celotno izvedbo, to pomeni mostiček, pločnik in pa javna razsvetljava do gostilne Volko oziroma do bodočega križišča, ki
pa ni zaradi nerešenih lastniških razmerih še v teku, bo končano 31.12. letošnjo leto. Do takrat je sklenjena tudi pogodba, dodaja. Volko pa ne verjame, da bo obnova končana že letos. Enostavno direkcija za ceste letos nudi premalo finance svoje strani. Občina jih je pa še v tem času tudi zdaj celo nekaj odmaknila, tako da zadeva je dejansko nek 70% bo končanga, vse ostalo pa ne bi se preneslo naslednje leto. Naložba je vredna 1,2 milijona evrov. Tretjino denarja za vodovodni in kanalizacijski sistem ter javno razsvetljavo bo prispevala občina, preostanek ministrstvo. Z njimi, tako Muhič, imajo sklenjeno pogodbo po ravnanju obveznosti direkcije v prihodnjem letu. V sklopu letošnjih trških dnevov so v občini Žužemberk med drugim uradno odprli lokalno cesto, ki povezuje Žužemberk in Bič, ter dve prenovljeni ulici. Obnovljeni cestni odsek med Žužemberkom in avtocestnim priključkom Bič, dolg 3340 metrov, je zdaj precej širši. Krajani so sodobnejšo cesto sicer čakali približno 5 let. Krajani smo se 5 let vozili po slabši cesti kot po makadamu, ne, in s to pridobitvijo so tudi občutili smo krajani in avtomobili in vsi in sedaj pa tudi vidimo, kakšna je sprememba in s tem smo dobili tudi eno tako normalno povezavo z Žužemberkom, z Ljubljano. 400 tisoč evrov za obnovo sta zagotovila občina Žužemberk in Dars. V soboto pa so namenu predali tudi obnovljeni žužemberški ulici nad Miklavžem in Breg, ki sta državo in občino vsaka stali po 500 tisoč evrov. Ja, pred je bilo zelo slabo stanje. Vse je bilo zaraščeno dost in čisto oska ulica je bila. Še prej je bilo še tako kamnito in zdaj smo pa res zelo veseli, ker se je tako uredila ulica in počistilo se je. Širi je ratala cesta, več je bilo občinske zemlje in so tu počistili in krasno so naredili to našo ulico, lepo. Ulici sta zdaj temeljito prenovljeni, saj so uredili fekalno in meteorno kanalizacijo, obnovili vodovod in prenovili cestišče. Tako prenova lokalne ceste kot obeh ulic je za občino predstavljala velik zalogaj. Veliko truda na pogajanjih, da smo uspeli seveda ves projekt uvrstiti v razvojne programe tudi regije jugovzhodne Slovenije in to je bil eden večjih projektov in ta projekt se seveda leto zaključuje z kanalizacijo še na Cviblu. Za celoten projekt je občina pridobila približno 1.750.000 evrov nepovratnih sredstev, še dodaja Škufca. Ta mesec mineva 1 leto, odkar je občina Mirna začela delovati samostojno. V tem času so največ naredili na pripravi potrebne projektne dokumentacije. Tako so v letošnjem proračunu za projektno dokumentacijo zagotovili skoraj 250 tisočakov, saj brez projektov ne morejo kandidirati za sredstva na razpisih, lastnega denarja pa imajo premalo, pravi tamkajšnji župan. Tako da smo v izdelavi projektne dokumentacije za obvoznico, za obrtno cono dokončevanje. Nekaj dodatkov je bilo potrebno pri projektni dokumentaciji za stanovansko cono, športni park, potem ureditev ceste pod rojami, se pravi pod spomenikom. Samo občinski prostorski načrt je vreden več kot 50 tisočakov, brez njega pa ni vizije razvoja občine, dodaja. Sicer pa je za pridobivanje potencialnih vlagateljev, tako na individualnem kot gospodarskem področju, pomembno tudi znižanje komunalnega prispevka. Obstoječi trbanski komunalni prispevek smo znižali približno za 60%. V prvi polovici leta so sicer uresničili dobrih 24% prihodkov in 29% odhodkov letošnjega proračuna. Razlogi za to so deloma procesne narave, saj se večina javnih razpisov je v zaključni fazi in realizacije še ni bilo in jo pričakujemo jo pa v drugi polovici leta. Konec leta pričakujejo, da bo izvršitev proračuna 70%, še dodaja. Za dijake, ki so opravljali spomladanski rok splošne mature, je nastopil trenutek resnice. Na državni ravni je maturo uspešno opravilo 93% dijakin in dijakov, v poprečju pa so dosegli 20,21 točke, kar je pol točke več kot lani. Na novomeški splošni gimnaziji, kjer so letos obeležili 265-letnico, je maturo opravljalo 198 dijakov, uspešnih je bilo 182. Oktobra bodo srednješolske zamenjali za študentske klopi, do takrat pa... Ja, tako malo delam, malo počitnic, vsega malo.
malo pridni, malo pa tudi ne. V povprečju so novomeški gimnazijci dosegli 21,07 točke, kar je skoraj točko nad državnim povprečjem. 18 maturantov je bilo zlatih, to pomeni, da so dosegli 30 točk ali več. Kar odleglo mi je, no, ker je se res dobro, zdaj se res dobro počutim, ker se mi zdi, da sem res pokazal, da znam in da zmorem kaj tacega narediti. Naprej bom šel na dentalno medicino. Bil sem zelo presenečen, niti približno nisem pričakoval, sem mislil, da sem naredil več napak, ampak na koncu je vse šlo, tako da ja, zdaj še dva meseca, ker je še. Potem pa bomo se počas prevadili, ne, na življenju v Ljubljani, na faksu. Ena dijakinja je dosegla vseh možnih 34 točk. Ne, sploh nisem pričakala tazga rezultata in sem bila ful zjutri presenečena, ko sem videla, tako da res hvala Bogu. Zaenkrat vpisala sem se na razredni pouk, potem nameravam še sporedno študirati teologijo, ampak najprej zdaj sledi poroka. Letošnja generacija gimnazijcev je prva, ki je končala šolanje po posodobljenih učnih načrtih. To pomeni, da je bil pri pouku poudarek na učenju kompetenc, poudarek na aktivnih oblikah in metodah dela, da smo uvajali medpredmetno in timsko povezovanje. Kandidati, ki na spomladanskem roku niso bili uspešni, se lahko na jesenskega prijavijo še danes in jutri. Vsi, ki želijo pogled v svoje naloge, pa lahko zahtevo vložijo do četrtka. Z odličnimi rezultati se lahko pohvalijo tudi maturanti Črnomaljske gimnazije, saj so že drugo leto zapored presenetili svoje profesore in razvedrili starše 100-odstotnim uspehom. Letos jih je k maturi pristopilo 59 in prav vsi so jo uspešno opravili. V povprečju so dosegli skoraj 21 točk, kar je precej nad državnim povprečjem. Tudi pri precej predmetih imamo približno za pol ocene boljši rezultat, kot je povprečje v Sloveniji. Mejo 30 točk so presegli trije maturanti, ki so se tako opisali med zlate maturante. Pa nisem si nekih prevelikih pritiskov ustvarjal, bolj sproščen sem probal biti še celo maturo, tako da na koncu se je steklo. Bila sem pripričana, da bom spet naredila, no, za zlato maturantko, me pa kar presenetilo. No. Učila sem se, naredila sem maturo oziroma sem se trudila po najboljših močeh in sem upala na najboljše, ampak vsekakor pa nisem pričakovala, da bom zlato maturantka. Z rezultati mature so zadovoljni tudi v Črnomaljski poklicni in strokovni šoli. Kar se doseženih točk tiče, smo v isti številki, kot je povprečje v Sloveniji, torej smo uspešni. Pri skoraj vseh predmetih pa so dijaki dosegli nadpovprečni uspeh, pravi Adlešič. Vendar ima ta uspeh grenak priokus, saj jeseni ne bodo imeli dveh prvih letnikov. Pri ekonomskih tehnikih in oblikovalcih kovin jim je namreč pri vpisu zmanjkal po dijaku v vsakem programu. V Sloveniji so celo z dvema manj centri z 2500 in 3000 dijaki dobili programe. Nekoliko slabši kot pred leti je tudi vpis v prvi letnik gimnazije. Zadnja leta je tako, da jih nekaj več odhaja kot prihaja. Generacije so pač manjše in to se pozna tudi pri našem vpisu. Trudimo se, da bi s svojim delom, svojim rezultati pokazali, da se splača vpisati k nam. Saj rezultati mature kažejo, da se Črnomaljska gimnazija po kakovosti lahko kosa z vsemi drugimi v Sloveniji. Vse do konca druge svetovne vojne, pa tudi nekaj let po njej, so bile mnoge belokranjske njive posejane z lanom, industrijsko rastlino z zdravilnimi semeni, ki je bila nekaj desetletij skoraj pozabljena. V zadnjih letih pa je vedno večje povpraševanje po lanenem semenu, olju in tudi platnu. Tako Bore, raztresen iz Rima pri Adlešičih, ki že vrsto let seje lan, pravi, da na svoji turistični kmetiji z lahkoto prodala njena semena in laneno olje. Pred tisoč leti verjetno so že vedeli, da je lan krasno pripomoč, krasno sredstvo za izboljšanje prebave. A ne le zaprtost, široka je paleta zdravstvenih težav, pri katerih pomaga laneno seme, pravi raztresen. In če ga bi vsak človek vsak dan, vsaj en ščepec zgrizu tega semena, bi imeli danes dohtari malo manjše vrste. Zato se je tokrat odločil posejati lan na pol hektarja veliki nivi, kar je verjetno v zadnjem stoletju največja z lanom posejana niva v Beli krajini. Če bi želel izkoristiti le laneno seme, bi lahko nivo požel tudi strojno, ker pa ga želi uporabiti tudi za predelavo v laneno platno, je treba lan populiti, saj je v predelavi v tekstil obvezna tudi koreninica bilke. Zato pa je potrebnih veliko pridnih rok. Ni težko. Zelo zanimivo, lepa družba.
Medtem ko so mlajši lampu lili prvič, se starejše ženske tega opravila še dobro spominjajo. O, brez skrbi. Vsako leto to se je moralo, ker drugač ni bilo niti plahte, niti otirača, ne žaklja, niti spodnjih hlač moških in srajce moške. To je bilo vse iz tega. Pa tudi laneno seme so znali s pridom izkoristiti za zdravje ljudi in domačih živali. Zato so ga zelo cenili in pri puljenju pazili na vsako bilko. To je bila ena velika stvar, to so ženske pazile na njega, so ga dobi spomladi šle po plevi, tako je trava rasla, kaj, tako da to je bilo jedno veliko dobro biti pri hiši. Populje lan bodo najprej posušili in otepli semena, na to pa sledi zelo dolga pot od lanenih bilk do platna. To je postalo cenjeno tudi v visoki modi, saj v Ljubljani iz belokranjskega platna že oblikujejo modna pokrivala. Harmonika je inštrument, ki odpira srca. V to verjamejo pripravljavci 3. mednarodnega festivala Panonika Harmonika, prepričani, da brez smeha ni smeha. Mednarodni festival z glasbenimi delavnicami se bo v Brežicah odvijal med 24. in 26. avgustom. Največja letošnja novost je mednarodna glasbena delavnica, ki bo potekala praktično ves teden in za katero so dobili evropski denar. Na teh delavnicah pa vsekakor moramo imeti izvrstne edukatorje iz teh držav, ki bodo poučevali najbolj perspektivne mlade glasbenike. Iz tega pa potem naredimo največji panonski harmonikarski orkester z namenom, da gostuje po velikih mestih Evrope. Že lani so takrat še na letališču v Cerkljah ob Krki s 1137 harmonikarji na enem mestu podrli Guinnessov rekord, letos pa bodo v lovu 4. Kulinarična, kuhali bodo največjo obaro in največje nedeljsko kosilo, ter glasbena, največji ženski harmonikarski orkester in rekord v maratonskem igranju na harmoniko, ki ga bo postavljal Zoran Zorko. Sicer pa je to namen promovirati tako diatonično harmoniko, tako igranje na harmoniko, seveda tudi, koliko lahko zdržimo ob tem vsem skupaj, in pa seveda neko druženje skozi potovanje. Da bo čim bolj zanimivo, bo namreč Zorko harmoniko igral na potujočem avtobusu in z njim obredel domala vso Slovenijo ter podiral rekord 31 ur 25 minut. Glavnina dogodkov se bo sicer v Brežicah odvila med 24. in 26. avgustom, ko poleg podiranja rekordov pripravljajo še številne glasbene in kulinarične dogodke. Zahvaljujoč projektu Teden kulture na placu je metliško staromestno jedro v tem tednu resnično zaživelo. V večernih urah se tam vrstijo gledališke in plesne predstave, predavanja ter koncerti, popoldne pa različne ustvarjalne delavnice. Pod vodstvom priznanih slovenskih mentorjev v njih ustvarjajo udeleženci vseh starosti. Zelo zanimivo, da si se tudi naučiš in moraš kar misliti, čeprav nam zdaj med počitnicami ta ne gre, ampak ok. Tako pravi Laura, ki na delavnici spoznava improvizacijsko gledališče. Hočem jim pokazati, da vsak lahko improvizator, ljudje se tega bojijo, ampak zelo hiter postanemo vsi. V življenju smo vsi improvizatori, eni boljši, drugi slabši, ampak vsi smo. V vsakdanjem življenju so uporabne tudi veščine, ki se jih učijo v delavnici, v kateri s tehniko sitotisk tiskajo na platno. Cilj je pa, da predstavimo to tehniko tiskanja, da je to čisto in tako enostaven način apliciranja vzorcev na tekstilu. Zdaj najprej barvo pripravimo, potem pa poskusimo tisk, potem pa zaresno tiskanje na majice. Pa še veliko je veščin, ki se jih učijo na 15 delavnicah v Metliki. Med drugim spoznavajo sodobni ples, osnove DJ-anja, fotografiranja in mozaika. Tudi teleskop je pritegnil skupino mladih. Gledamo aktivno sonca z teleskopom, seveda preko filtra, da si ne poškodujemo oči. Tudi smo malo prešteli sončeve pege, žal izbruhov nismo videli. Ne. Med najbolj obiskanimi pa je kuharska delavnica, ki je pritegnila veliko moških in to različnih starosti. To je tudi mene presenetilo, ko smo sem prišli, vendar ja mislim, da je super, da je več različnih starosti tukaj, vsak ima nekaj izkušenj z ene strani, z druge strani. V času našega obiska so pod vodstvom priznanega kuharja spoznavali mehiško kuhinjo in pekli belokranjsko pogačo. Sicer pa bodo v nedeljo zvečer, ko bodo sklenili letošnji 8. teden kulture na placu, udeleženci vseh delavnic pokazali, kaj so se v tem tednu naučili oziroma kaj so ustvarili.
Če pomislimo, da Evropa daje denar tudi za festival harmonik, potem smo na dobri poti ustvarjanja harmonije življenja brez orožja, prepirov in vojn. A za slabim vedno pride dobro in bolje, tako kot novice tedna.